Imate vozilo starejše od 4 let in bi radi pri njegovem vzdrževanju še dodatno prihranili? Za vas smo pri Porsche Inter Auto pripravili posebne varčevalne pakete, vedno vredno, s katerimi boste pri vzdrževanju vozila dodatno prihranili. Redni servisi so za starejša vozila še toliko bolj pomembna, saj se povečata tako varnost na cesti, kot tudi daljša življenjska doba vašega vozila. Pri Porsche Inter Auto vam lahko ponudimo 3 paketne ponudbe. Ugodnejši servis, ki vključuje menjavo olja in originalnih filtrov, ugodnejši servis avta z zamenjavo originalnega zobatega jermena in črpalke hladilne tekočine, ter ugodnejšo menjavo originalnih zavornih ploščic in diskov. Nižje cene veljajo za vse servis storitve pri vsakem servisu. Izkoristite ugodnejši servis in zahtevajte ponudbo. Veselimo se vašega obiska.